Spoštovane, spoštovani, lep dober večer. Ponovno v letu 2020 začenjamo cikel Znamenite Slovenke. Na pragu pomladi smo se pravzaprav, kot zgleda, zbrali na prvi zimski dan, tako da smo še posebej veseli, da smo danes že v večjem številu, kot smo bili v prejšnjem letu. Še posebej veseli, da je z nami poleg znamenitih Slovenk tudi veliko znanih Slovencev danes med vami v občinstvu. In pa seveda še posebej veseli, da lahko gostimo dve imenitni dami. In to je gospa Evelina Umek, ki se je intenzivno ukvarjala z Marico Nadlišek Bartol, in profesorica, doktorica Katja Mihur-Koponiš, za katero vemo, da se seveda intenzivno ukvarja s številnimi vprašanji z področja humanistike, tudi z vprašanjem žensk, njihove vloge v družbi in tudi v literaturi. Marica Nadlišek Bartol je rekla, da je rojena pod nesrečno zvezdo. To bi morda lahko danes rekli za vreme, nikakor pa ne moremo reči za ta naš dogodek. Veseli smo, da lahko spregovorimo o znamenitih Slovenkah in da lahko spregovorimo še o tako imenitni dami, tudi mami pisatelja Vladimirja Bartola, ki je pomembno oblikovala tako žensko vprašanje, v katerem je pravzaprav ta cikel nastal in v zvezi s katerim, in vprašanje vloge žensk v družbi in seveda tudi slovensko književnost. Ta dogodek Znamenite Slovenke prirejamo v soorganizaciji Ženska sekcija Mira pri Slovenskem centru PEN in pa Slovenska matica, torej še en vzgled prijaznega dialoga in sodelovanja, tako da toplo pozdravljam tudi predsednico Slovenskega centra PEN, ki se nam je danes pridružila, Evgenija Simonovič. Zdaj pa predajam besedo, kajti imamo veliko zapovedati našima današnjima gostama. Hvala lepa. Hvala lepa. Nekako smo se za gospo Evelino Umek dogovorili, da jaz upeljem ta današnji dogodek. In sicer bi najprej povedala, da sem zelo počaščena, da že drugič sodelujem z gospo Evelino Umek, ki jo ne cenim samo kot veliko poznavalko dela Marice Nadlišek Bartol in seveda avtorice zelo pomembne biografije, v bistvu romansirane biografije o njej, ampak seveda je tudi urednica njenih otroških zgodb in seveda tudi zelo cenjena pisateljica. Tako da bo danes v čisto pravi vlogi kot poznavalka in hkrati tudi kot tista, ki ve, kaj vse pomeni biti pisateljica. Najno drugo srečanje je to zato, ker smo pred 2 letoma pripravili literarni večer o Marici Nadlišek Bartol in ko sem nekako poskušala se spomniti, koliko je v zadnjem obdobju nastalo pravzaprav teh člankov, sem ugotovila, da je tega kar veliko. In tako sem se vprašala, ali res je nekako upravičeno, da Marico Nadlišek Bartol uvrščamo v tako imenovano pozabljeno polovico, ali ni vendarle ona oseba, ki je resnično najbolj pripada naziv Znamenita Slovenka, torej nekdo, ki je ves čas na nek način vendarle bil prisoten. Tako da tak kratek pregled zadetkov, ki jih nam ponuja Kobis, da v bistvu podatek, da je bilo v njej narejenih več kot 10 diplomskih nalog, kar jaz mislim, da je več kot mogoče v kakšnem drugem pisatelju, tudi pisateljici seveda, potem seveda, da nekako pravzaprav nikoli ni bila povsem pozabljena. Za časa njenega življenja, o tem bo gospa Umek še kaj več povedala, so izhajali ob njenih jubilejih, članki,
Potem je recimo leta 67 ob 100-letnici rojstva Marja Borštnik, ki je zelo velika bila tudi seveda in gotovo pionirka tovrstnih raziskav na Slovenskem, izdala spominski zapis, poleg seveda obsežne, izčrpne študije o njej v njeni knjigi Študiji in fragmenti. In potem seveda tudi v novejšem obdobju so se z njo ukvarjale raziskovalke, kot je recimo Silvija Borovnik, potem Marta Virginela, je skupaj z Ireno Selišnik izredno zanimivo študijo o njeni korespondenci, o kateri bova še govorili, objavila. Potem pa tudi nekako ni čisto pozabljena, velikokrat je očitek, da v šolskem sistemu se pa nišče za pisateljice zanima, temu bi rekla, da ni tako. Članek o tem, kako bi lahko jo vključili v pedagoški proces, je objavila doktorica Vita Žerjav-Pavlin, ki je danes z nami tudi, in nenazadnje tik mogoče pred kakšnim letom je šlo tudi belilo v okviru nekega čezmejnega projekta Eduka, kjer je tudi, jaz sem pač pripravila prispevek, kjer je njeno besedilo tudi vključeno. Tako da mislim, da imamo pisateljico, ki gotovo ni bila pozabljena. Morda še ta podatek mene je presenetil. Leta 1972 je bila vključena tudi v leksikon jugoslovanskih pisateljev. Tako da to je neka letnica, ki se mi je zdelo, da takrat pa gotovo o njej nihče ni pisal. Tako da samo v neko bolj pravično se mi zdel pogled, da to ni avtorica, ki bi bila popolnoma spregledana, popolnoma pozabljena, ampak kar spoštovana že v bistvu daljše obdobje. No, Marta Virginela, doktorica Marta Virginela je v tej zelo seveda pomembni tem zborniku o reviji Slovenka objavila svoj zapis o njej in je tako zaključila in moram reči, da me kar presenetilo, pa so tudi vidve, najn literarni večer z enakimi besedami njenega sina, torej Vladimirja Bartola, zaključili iz seveda pisma, ki ga je napisal, o tem bo gospa Evelina Umek več povedala kasneje, ampak zdaj samo za začetek, da nekako se preselimo v preteklost in da naredim en mostiček med tem, kar sem povedala in kar bi želeli danes govoriti, bom prebrala samo en stavek za enkrat iz tega pisma, kasneje pa več. Tako je napisal Vladimir Bartol. Danes občutim, kakšen heroizem je bil vztrajati kot pisateljico v okolišu, kakršen je bil sveti Ivan. Nič slabega v naših ljudeh, samo za mlado avtorico ni moglo biti pri njih kaj prida v spodbude. In zdaj seveda sprašujem gospo Evelino Umek, ali je bil sveti Ivan res tako nespodbudno okolje, kako se pravzaprav sploh začelo življenje Marice Nadlišek Bartol, iz kakšne družine okolja je izhajala. Nekaj slik, lahko si ogledate nekaj slik sveta Ivana pred približno malo več kot 100 leti. To sta dva pogleda, potem je to ulica San Celino, ki je bila včasih stara cesta in po kateri je hodila Marica v šolo in potem v šolo pri svetu Ivanu in v šolo v mestu. No, in potem je še cerkev. Marica se je rodila na Kolonji 10. februarja 1967. Prosim? 1800, ja, 1867. Ta lapsus. Oče je bil Štefan Nadlišek, mama pa Marija Ipavec. Oba sta bila vdovca in sta iz prejšnjih zakonov imela oče, sina in hčer, mati pa 2 hčeri, ampak vsi so bili nekako odrasli že. Po 2 letih je oče kupil hišo pri svetemu Ivanu in kos zemlje in se je družina tja preselila. Oče Štefan je bil po poklicu zemljemerec. Sam se je prikopal do tega naziva, je tudi to službo opravljal, obenem pa je upravljal tudi čolnolom. Marica je v svojem življenjepisu napisala, da ne ve, ali je bil lastnik ali res samo upravljal.
napisala je tudi, da so imeli okrog hiše vedno veliko kamenja, ker je vedno neki zidal prezidaval. Marica je očeta zelo spoštovala, 23 let je bil mestni svetovalec za Tržaško okolico in bil je eden od ustanoviteljev političnega društva Edinos leta 1874, no 2 leti kasneje začel pa izhajati časnik Edinos. Tako da je preko očeta ona tudi imela to željo, da bi se izobrazila, ker je očeta zelo občudovala. Kulturno življenje pri Svetem Ivanu je bilo kar živahno, ker še pred rojstvom, Maričinim rojstvom, bila ustanovljena čitalnica, eno leto prej je učitelj Ivan Pjano začel izdajati 14-dnevnik Irski Primorjan, potem je sledilo ustanovitev Delavskega podpornega društva, Pevskega društva Zora, leta 1887 pa Ciril-Metodova družba pri Svetem Ivanu. V domači hiši je oče imel gostilno in tudi je oddajal 2 stanovanji. Marico je zelo bolelo to ravnanje grobo, surovo ravnanje gostilniških gostov in grobo govorjenje najemnikov. Napisala je o poti v šolo. Na svoja šolska leta je imela grenak spomin. Naveličila sem se dolgočasnega, nelepega pota in časih ga res ni ne konca ne kraja. Za Cerkvijo je šola. Hodila sem vanjo in v prvih razredih je bilo vse v redu. Pozneje pa sem nekoliko odrasla, sem imela na tem potu pravi kakov. Dečki so me lučali, lovili, obračali moj priimek, kadarkoli je bilo mogoče. Ne vem, česa sem se bala, kot da bala sem se jih zatožiti doma. Rasla sem in z mano so rasli tudi moji sovražniki in prijatelji. Šli so rokodelstvo, jaz pa sem hodila še vedno v šolo, ker so me določili za učiteljico. Toda ne več po poti navzgor, ampak po poti navzdol. In vendar mi je bilo določeno, da se je moral vedno kdo spotikati ob meni na tem ozkem potu, kodr hodi sploh malo ljudi. Prešlo je tudi to. In šla sem od zlobnih ljudi v šolo v tuje mesto. 4 srečna, nepozabna, prekrasna leta. Po končanju osnovni šoli pri Svetem Ivanu se je vpisala v meščansko italijansko šolo v središču mesta. Tudi tam je imela velike težave, saj jasno, da italijanščine ni tako obvladala kot njene italijanske šošolke. In čeprav so imele starše ali stare starše, ki so bili Slovenci, so jo zmerjali ščaveto. Vendar je vztrajala in se res zelo dobro naučila jezika. Leta 1882 se je Marica vpisala na goriško učiteljišče. Tam se ji je odprl nov svet. Prišla je v stik s slovensko inteligenco in se navdušila za slovensko književnost. Vzljubila je Prešerna, Stritarja, Gregorčiča. Ko je hodila po cesti v Gorici, se je čudila, ko je slišala govoriti na javnem prostoru, govoriti slovensko. In to so govorili odvetniki, zdravniki, profesori, učitelji in tudi običajni ljudje. Profesori v šoli so jo spodbujali in takrat so nastale prve zgodbe in tudi prve pesmi. Obiskovala je čitalnico in res vpijala vse znanje, ki je bilo takrat dosegljivo. V tem času je doživela tudi prvo ljubezen. Tako kot vsa dekleta je tudi ona predstavljala ljubezen kot nekaj izvišenega in večnega. Zaljubila si v fanta, ki s prijatelji prihajal v očetovo gostilno. Marica je bila lepa,
Točno, oče, ja. To je Narodni dom pri Svetem Ivanu, to je pa Marica. Bila je lepa, nežna, vitka mladenka. Mnogi so jo občudovali. Ta njen izvoljenec je nekaj časa pošiljal zaljubljena pisma, po nekaj mesecih pa je umolknil in Marica je doživela prvo razočaranje, prvo ljubezensko bolečino. V sebi je napisala: moja bujna fantazija, moj vročekrvni temperament, moja ekspanzivnost, vse je imelo pri meni prosto pot. Pozneje, v zrelejši dobi, sem uvidela, kakšna nevarnost preti dekletu, ki nima vešče in skrbne roke, ob kateri bi stopila v življenje. V Gorici, med svojimi najlepšimi leti, bi doživela tudi dva pomembna dogodka. Gorico je obiskal cesar Franc Jožef in takrat so tudi pokopali zadnjega francoskega kralja na Kostanjevici. In žalost jo je zapustila učiteljišče. Maturirala pa je z odliko, tako da so jo in profesor Julij Plemeniti Klajmar je prebral to v čitalnici in ustavljali so jo na cesti in ji čestitali za tako dobro maturitetno nalogo iz slovenščine. No, potem leta 1886, ko je prišla, ko se je vrnila v Trst, je bila imenovana za učiteljico najprej na Brzovici, ampak tam je izbruhnila kolera, šolo so zaprli, nato je učiteljevala na Proseku in kasneje pri Svetem Ivanu. Ko je učila v šoli na Proseku, je hodila iz Barkovelj peš navzgor in potem spet z Proseka navzdol v Barkovlje. In temu se imamo zahvaliti, da je veliko krasnih, čudovitih opisov pogleda na Tržaški zaliv v njenih kratkih zgodbah. Ko se je vrnila Svetu Ivanu, ji pouk ni delal nobenih težav. Bolj se je jezila na svoje nadrejene, ki niso bili sposobni, da bi organizirali pouk tako, kot se je zdelo potrebno. V isto šolo so hodili tudi italijanski otroci in zato je prihajalo tudi do napetosti. Zelo rada je nastopala, vabili so jo na različne prireditve. Rada je recitirala pesmi po svojem izvoru in sodelovala pri dramatičnih predstavah. Čitalnice so bile tudi kraj, kjer so matere iskale ženine za svoje hčere. To je bil tudi čas Maričinih kratkih zagledanosti. Leta 1888 je časnik Edinost objavil prvi članek Narodno ženstvo. S svojim pisanjem je želela vzbuditi v ženskah narodno zavest in ljubezen do naroda. Samo tako bodo lahko svoje otroke vzgajale v zavedne Slovence. Temu članku so sledili še mnogi drugi. Med njimi je tudi veliko uvodnikov. Zgodovinarka Marta Verginela je napisala, da so bile takrat v tistem času, da je bila položena na ramena žensk čast naroda. Ženske so bile tiste, ki so morale zgledno živeti, biti zgledne matere, zgledno vzgajati otroke v narodnem, ne samo v narodnem duhu, tudi v duhu takratne morale. In moški so se pa lahko tudi zabavali malo po svoje. Ampak na ženskih ramenih njih je težila, mislim, one so nosile breme časti naroda. Leta 1889 je Marica poslala ljubljanskemu Zvonu svojo prvo povest, Ana. Takratni urednik Fran Levstik je poslal v presojo Janku Krsniku. In takrat je začelo dopisovanje med Marico in uveljavljenim pisateljem
Jankom Krsnikom. Krsnik je Marico opozoril, da je svojo Ano napisala pod vplivom Stritarjevega svetovolja, da je namenila samo trpljenje in žalost, da je v njej preveč sentimentalnosti. Marica je upoštevala njegove nasvete in v svoji prvi zgodbi spremenila naslov in potek zgodbe Moja prijateljica. Še isto leto je šla v Ljubljanskem zvonu. Ana jo je zaročenec zapustil, ker se poročil s bogato Italijanko, na koncu ne naredi samomora, kot v prvi verziji, ampak se omuži in živi zadovoljno življenje poročene ženske. Zdaj bom prišla na tisto poglavje Maričinega življenja, ki sem ga v knjigi naslovila Tragedija v 150 pismih. Marica je napisala Krsniku 100 pisem, o njej pa 50. S prvimi napotki, kako in kaj ne piše, se je med Marico in Jankom Krsnikom začelo nekajletno dopisovanje, ki je vplivalo tako na Maričino ustvarjanje, kot na njeno življenje. Njuno dopisovanje je trajalo od februarja 1889 do januarja 1892. Srečala sta se dva različna človeka. Janko Krsnik, graščak, notar, župan v rojstni Lukovici, politik, deželni poslanec in pisatelj, se je rodil leta 1852 v meščansko-aristokratski družini na gradu Brdo, blizu Lokovice pri Domžalah. Šolal se je tudi zasebno, po maturi je študiral pravo na Dunaju in v Gradcu. Marica, doma iz primestnega okolja, seveda je bila svetlobna leta daleč od Janka Krsnika, tako po svojem poreklu, kot po svoji vzgoji, po svojih možnostih izobraževanja. Do vsega se je morala doseči sama. Za vse se je morala zelo, zelo potruditi. In prvič sta se srečala isto leto, avgusta poleti, ko so se na Bledu srečali predstavniki Ciril-Metodove družbe iz vse Slovenije, oziroma takratne Kranjske. Takrat, pri prvem srečanju, ko jo je Krsnik zagledal na bregu jezera in je stopila k njemu in rekla, jaz sem Marica, je v njej zagledal svojo prvo ljubezen, in ki mama ni bila zadovoljna z njegovo izvoljenko, ker je bila prenizkega rodu in si je moral odpovedati. In Marica je vso svojo bitjo zbudila v njem spomin na to prvo in boleče razočaranje. Drugič sta se srečala na Brdu, ko ga je obiskala skupaj s prijateljico. Poznala je njegovo družino, mamo, ženo in njegove otroke. Tretjič sta se srečala, ko jo je jeseni 1890 obiskal v Trstu. In zdaj bi vam prebrala, kaj je napisal. Ljuba Marica, vaše zadnje pismo nosim, odkar sem ga prijel, vedno v žepu, in že dva zavitka, v katera sem ga dal, sta se mi raztrgala. Zakaj tako ravnam? Ker me vedno sili in spremlja misel, da vam odgovorim, pravega odgovora pa ne najdem, čeprav ga včasih zatira v sebi. Tistega, ki mi sili v pero, včasih pa z vso silo iščem, ker se mi noben umesten ne vidi.
Glejte, ljuba Marica, jaz sem premlad in prestar. Premlad, da bi mogel zapovedovati strastem in reči in veleti srcu, stoj, to ne gre. In prestar, da bi prepustil srcu brez pomisleka in stopil na pot, po kateri si moje srce želi. In kaj me vodi, kaj me obvladuje? Nič drugega kot moj srečni, lahkoživi, čisti, sangvinistični temperament, ki je vir moje zadovoljnosti, pa tudi kriv vseh mojih prestopkov in pregreh. Če si me dobro ne ogledate, ne boste mislili, da sem 15 let starejši od vas. Če pa me malo bolj hladno premotrite, uvidite takoj, da je lahkoživost, ki me navdaja in drži, in da za menoj ni nič drugega, prav nič, to je odkrita izpoved. In da mi sine na papir drug odgovor. Ne, vi ste mi predragi, preveč spoštovanja vredni, da bi vam ga mogel dati. Ko sem šel onega včeraj od vas, ostal sem še na koncu ulice za trenutek. In tedaj mi je šinilo v glavo. Zakaj je nisi objel in poljubil? Pa nadvladala me je takoj misel. Ne, sam ne vem, zakaj ne. A zadovoljen sem bil s seboj. Čeprav me je vaša podoba spremljala vso pot in sem imel tak občutek, da vas ne bom kmalu videl. Pa vrzite te moje vrstice v plamene. In Marica mi je odgovorila, jaz hočem samostan. Zadovoljna sem malo kje in malo kdaj. Življenje mi včasih tako pusto in prazno. Tam med 4 stenami bom našla svoj mir. Konec boželjan, konec hrepenenju po nedosegljivem. Zakaj si je usoda tako poigrala z mano? Zakaj ne morem ljubiti, preprosto ljubiti? Prosim vas, bodite mi tako dobri in pošljite mi naslov najboljšega samostana v Ljubljani. Tam hočem biti. Smejte se, a ne preveč in odpište malo. Izveda odgovor. Samostan mi ne pojdete, Ah, Marica, sem skliknil, ko sem prebral isto vaše pismo. Pa smejal sem se, vendar nisem, kakor vi sodite. In še ta misel, jaz naj ga vam poiščem, ki bo najpripravnejši za vas. Veseli me, da danes ne mislite več tako. Prihodnje vam pišem kaj več o zvonu in o vaši povesti na obali. In prav ta korespondenca je Marico zaznamovala za vse življenje. Ker je hrepenela po moškem, ki ga ni mogla dobiti, obenem pa ni bil nihče drug mu ni bil kos, nihče drug mu ni segel do gležnjev. Tako da je bila ob vsakem, ki se je približal, razočarana. Kaj je še zanimivo v tem odnosu s Kresnikom? Leta 1856 so v ljubljanskem zvonu izšle njene slike in sličice iz življenja. V eni izmed slik je opisala nesrečo na lovu in tako napovedala Kresnikovo smrt leto dni kasneje. Tudi Kresnik se je po nesreču na lovu se prehladil, dolgo bolehal in umrl. Za njegovo smrt je izvedela na vlaku, ko si je avgusta 1897 upravljala na počitnice v Žalec. Leto dni kasneje je tudi obiskala njegovo družino na Brdu. Njegova žena je povedala, da je mož večkrat govoril o njej in da je shranil sanjena pisma. Zdaj bi mogoče prosila Katjo, če bi spregovorila kaj o njenih kratkih zgodbah. Ja, žal je kar dolgo časa trajalo, da so te zgodbe bile zbrane v zbirki, tako da mislim, da imamo tam še kakšen izvod. Mladika je izdala zbirko kratkih... To je založništvo Tržaškega tiska, ki ga pa nimam. Ja, tako. Tako da je končno potem po kar več kot 100 letih so te zgodbe tudi knjižno izšle. Veliko je kvalitet, takrat se je z njimi natančneje ukvarjala Kristina Viber, ki je tudi napisala zelo natančno spremno besedo, v kateri je tudi povzela značilnosti teh zgodb. Izpostavila je med drugim to, da je pravzaprav Marica Nadlišek Bartol prva,
ki je Trst uporabila kot prizorišče, kot da bi rekli literarno dogajališče. Ta izraz danes uporabljamo in to ne samo Trst, ki ga je ona dobro poznala, torej nek meščanski Trst, ampak tudi tiste manj prijetne strani Trsta, torej tudi naselja, kjer so prebivali delavci. Sicer je v svojih zgodbah nekako o tem delu Trsta pisala z nekim nelagodjem, skratka zapisala je, da je vesela, da tam ne živi, a vendarle ne. Čeprav teh delov ni tako dobro poznala, je vendarle o njih pisala. Tako da to je ena izmed kvalitet njenih besedil, da pravzaprav upeljuje neko prizorišče, ki pred tem in v tem je seveda inovativna. Potem seveda druga inovacija, neka novost v njenem opusu je to, da je v središče dogajanja postavila žensko. V slovenski literaturi do tega obdobja je bilo tako ali tako zelo malo avtoric, Luiza Pesjak, Pavlina Pajk in one so bile malce starejše seveda od nje, zato niso v središče postavljale dejanskih žensk, kakor so jih takrat v svojem življenju, oziroma ona jih nekateri, Luiza Pesjak je tako ali tako bila starejša, skratka, Marica Nadlišek Bartol je pa postavila učiteljice, to želim povedati, skratka ne neke dekleta, ki se gibajo po nekih gradovih, ki so sicer tudi pomembne, ki so guvernante, ampak tiste, ki resnično si s svojo izobrazbo, ki so si jo pridobile v nekem seveda izobraževanju, služijo kruh. Tako da lik učiteljice je pravzaprav tudi nekaj, kar je Marica Nadlišek Bartol v slovensko književnost upeljala. Vsaj v tako velikem obsegu, ni nihče pred njo. Potem tisto, kar je še recimo zanimivo, je to, da je tudi med ženskimi liki izpostavila like, ki prav tako niso bili pisateljem blizu. Recimo ona je v romanu, ki ga še nismo omenjali, ampak ga bo gospa Evelina Umek gotovo kasneje, to je Fata Morgana, je upodobila lik lezbike. To je pravzaprav sploh prvi lik lezbike v slovenski književnosti. To se pravi ženska, ki jasno pove, Olga se imenuje ta ženski lik, da so ji pač ženske bolj všeč kot moški. Tako da to je tudi neka spet novost, ki je pred njo ne srečamo. Potem nasilje, spolno nasilje, tudi to je spet nekaj, kar je pri njej novo. To se pravi nadlegovanje, spolno nadlegovanje in iz tega seveda potem izvirajoče tudi tragičen konec. Tako da na tem čisto snovnem, to se pravi tematskem nivoju upeljala kar veliko novosti in je gotovo zaradi tega pomembna in je seveda s tem tudi utirala pot. Je nekakšna vmesna točka med temi starejšimi pisateljicami, kot sta bili Luiza Pesjak, Pavlina Pajk, ki sta bili še zelo zavezani sentimentalnemu vzorcu in seveda potem kasnejšimi, ki so pravzaprav na nek način tudi zelo njene učenke, ker je urejala revijo Slovenka in jih seveda spodbujala, kot je recimo Zofka Kveder. Slogovno je Marica Nadlišek na začetku pod Kersnikovim vplivom bila zelo blizu bolj poetičnemu, romantičnemu realizmu, potem se je sama začela razvijati tudi ob branju, ona je zelo rada brala ruske klasike, celo v originalu jih je potem brala, Tolstoj je bil recimo eden izmed njenih priljubljenih pisateljev, se je nekako približala realističnemu načinu pisanja in potem proti koncu, torej tam proti koncu 19. stoletja, pa celo že bliže naturalizmu. Tako da razpon je velik in morda, če se ne bi njena pisateljska pot tako pravzaprav nasilno, lahko bi celo rekli abruptno končala, bi morda se približala tudi moderni in seveda smerem začetka 20. stoletja. Tako da z perspektive literarne zgodovine je gotovo Marica Nadlišek Bartol pomembna avtorica, ki je upeljala kar nekaj novosti, predvsem pa je resnično spodbujala mlade avtorice, ki so objavljale potem v reviji Slovenka, da so svoja dela razvijale, skratka bila jim je mentorica in kot je zapisala Marja Borštnik, zaradi nje je Slovenka postala literarna vadnica slovenskih pesnic in pisateljic.
v tem času je napisala tudi prvi tržaški roman Fata Morgana, to je tole, ki je šel ob 100-letnici leta 1998, je ga izdala založba Mladika v redakciji Ivanke Hertog. Zvon je roman objavljal v nadaljevanjih, ni pa ga smela podpisati s svojim imenom, ker je takratni urednik Bežek bil prepričan, da ga nihče ne bi bral, če bi bila pod njim podpisana ženska. In zato se je izbrala psevdonim Evgen Štefančič. Boste še kaj o romanu ali ne naprej? No, da, potem še. Potem, ja. No, kot publicistka je objavljala v časopisu Edinost, v Slovanskem svetu in Slovanskem narodu. In dvakrat se je spustila v polemiko z doktorjem Antonom Mahničem, ki je izdajal Rimskega katolika. O tem je pisal magister Ivan Mogrič v časopisu Prispevkih za novejšo zgodovino. Razprava je šla leta 2009. Napadlo jo je zaradi Dejamicisovega romana, ki ga je Marica pohvalila. On je pa očital, da pisatelj Dejamicis ni pisal o krščanskih vrednotah. In Marica mu je tudi odgovorila. Navedla sem zato, ker se drzne spregovoriti o nekih rečeh, o nedotaknjivi knjigi jaz, ki se ne morem ponašati z akademiško izobraženostjo, ampak samo hvaliti Boga, da za zdrav razum in občutno srce. Ko sem že govorila o tem, reklo se mi je s porednim smehom. Vi ste hudi na doktor Mahniča, ker je pisal, da bi bilo treba odrezati jezike vsem ženskam. Ne, odgovorila sem jaz. Rajši vidim, da piše v vsakem zvezku svojega izdanja samo o ženskah in piše naj samo o nas, le da pusti naše ubogoslovstvo pri miru. Po njegovem morali bi zažgati Prešerna, Stritarja, Gregorčiča, Aškrca, Jurčiča, vse leposlovne spise v zvonih in skoraj pride na vrsto Šelevstik. Kaj nam ostane potem? Kaj naj čita razumništvo slovensko, ki ima tako še vedno premalo? Vsi drugi so bili pa tiho, nihče se mu ni upal ugovarjati. No, objavljala je v Edinosti, je tudi objavljala knjižna poročila, potem je pa seveda njen veliki ime je bila Slovenka. In sicer, zakaj je Slovenka začela izhajati prav v Trstu? Slovensko meščanstvo se je močno razvijalo, čitalnice so bile v mestu, pa tudi po vaseh, v predmestjih. Skratka, zavednost slovenstva je rasla in slovenski veljaki so želeli, da bi se to vpeljalo tudi v družine. In kdo bi lahko bolj vzgajal zavedne Slovence kot zavedne slovenske matere. In zato so se odločili, da izdajo prvi slovenski ženski list, ki je bil 14-dnevnik, in izbrali so Marica. Marica je bila v takratnem, ne samo v Trstu, v slovenskem svetu ena najbolj izobraženih ljudi. Obvladala je tuje jezike, brala v tujih jezikih, prevajala iz tujih jezikov, iz ruščine, francoščine, nemščine, italijanščine. Skratka, bila je zelo razgledana in je sprejela to težko nalogo, čeprav si je zavedala, da ničesar o tem ne ve in da se bo morala učiti sproti. Slovenka je šla 2. januarja 1897. Urejala jo je
3 leta, do leta 1900. V sodelovanju je povabila znane pesnike in pisatelje Ivana Trinka Zameskega, Antona Aškrca, Simona Gregorčiča, Frana Povekarja, Ksaverja Meška, Antona Medveda in druge. V pisanju je, tako kot je že Katja omenila, pritegnila učiteljice. Čeprav niso bile vajene niti pisanja, niti pesnikovanja, niti publicističnega ustvarjanja, vendar jih je vzgajala. Slovenka je bila prva vadnica za mnoge še neuveljavljene ustvarjalke. Veliko, ko si lotila urejanja Slovenke, je bila sama nabogljena, učila se sproti. Prebirala je prispevke, ki so jih pošiljali, članke, veliko je pisala, veliko je prevajala in obenem skušala uravnotežiti politiko, da ni preveč dražila, bi rekla, tedanje družbe, da ne bi bila oglasila preveč feministično. Njeni sodelavci so bili, nekatere sem jih že omenila, Ivan Trinko Zamesti, Simon Gregorčič, in prosila ga je, da bi on urejal in pregledoval pesniške prispevke, pa je odklonil. Anton Aškrc, Anton Medved, Ksaver Meško, Franz Sališki Finžgar, Minka Govekar, publicistka, ki je veliko pisala tudi o Marici. Tukaj se je prve svoje prispevke objavljala Zofka Kveder, Ivanka Sabatinova pesnica, Vida Jeraj pesnica, Elvira Dolinar, ena najnaprednejših publicist tistega časa, Pavla Hočever, prav tako publicistka, in pesnica Ljudmila Modic-Utvar. Žal, njeni prevajala je, Turgenjeva je prevala Tolstoja, Dostojevskega, Odeja, Čehova, Ano Negri, Matilde Serao in potem že in potem kasneje še Fogacara. Ste še kaj Slovenci? Ja, mogoče bi opozorila, da res veliko pesnic je takrat objavljalo v Slovenki in prispevek o slovenkinih pesnicah je prav tako v tem zborniku in ga je kolegica doktorica Vita Žerjal Pavlin objavila, napisala. Mislim, da je to zelo pomembno, ker dejansko takrat so šele res začele na tem področju pesnice sploh uveljavljati. Prej sem ugotovila, da sem pozabila še nekaj zelo pomembnega opozoriti, da je pri Marici Nadlišek Bartol se pojavi tudi prvi lik ženske samohranilke, tako da tudi to je pri njej novost in morda tudi to, da so vse ta njena besedila v precejšnji meri tudi avtobiografska, tako da njeni liki so precej tudi avtožni, resignirani, žalostni, kar pa je seveda nekakšno njeno življenjska naravnanost, o kateri bomo najbrž tudi še kaj slišali. Zakaj ni bila več Slovenkina urednica, boste pa verjetno vi povedali, ne? Ja. No, ko je še urejala Slovenko, je bila zelo prevložena z delom. Kar pomislite, pouk je imela dopoldne in popoldne. Urejala Slovenko in pisala kratke zgodbe in celo roman. Jeseni tistega leta, 1898, je hodila tudi pevskim majam v Tržaško čitalnico. In med pevci je bil poštni uradnik Gregor Bartol, doma s Hoste pri Sodražici. Svetoivančani so se po vajah vračali peš domov in Bartol je šel z njimi, seveda zaradi Marice. Marica ga je poznala, srečevala sta se na različnih prireditvah, plesih in v ruskem krožku. No, in takrat na Miklavževo sta oba šla Miklavževat v čitalnico pri Svetem Ivanu. Sicer se Marica ni udeleževala kulturnega življenja pri Svetem Ivanu. Dejavna pa je bila njena sestra Antonija,
je tudi vodila vrtec pri Svetem Ivanu in je tudi imela dramsko društvo tam. No, in Marica piše v svojem življenjepisu, ko sta se vračala domov, jo je spremil do doma in potem sta postala na vrtu in da je on rekel, no, kdaj bo pa poroka? Nobenega dvorjenja, nič občudovanja. Tako, no, Marico je pa mama, ki je drugič postala vdova, oče Štefan je umrl že leta 97, pač pritiskala na Marico, da se mora poročiti, ker se je bala, kako boš ti živela, ne? Takrat je bila taka miselnost sama, pa boš delala celo življenje ali kako, ne? No in seveda Marica bila je tudi kar dovolj stara že, takrat so pri tej starosti čez 30 bile ženske stare device, ne? Nekako so jih ljudje pomilovalno gledali, no in je pristala na poroko. In ko sta se poročila, sta se preselila v mesto, v ulico Rossetti. Marica si je strašno želela stran od Svetega Ivana, želela si je stanovati v mestu. To je bilo prekletstvo, je viselo nad njo, tako je rekla, tako je zapisala. V tisti hiši je živela mati s sinom v kletnih prostorih. Sin je bil nekoliko prizadet in je stalno zelo glasno igral na harmoniko, kar je Marico, ki je še vedno urejala Slovenko, ki je še vedno poučevala ni več, ker poročene ženske niso smele poučevati, kako bi pa otroci gledali nosečo učiteljico. Zdaj bi jih pohujšala, ampak še vedno je urejala Slovenko. In seveda jo je ta hrup zelo motil. Ona je imela zelo nežne živce. V tistem času je tudi prosila moža, če nese nekaj prispevkov v tiskarno Slovenke. In ko je mož prišel domov, se je razburil in je rekel, pa saj so tam sami moški. Pa še moški so jih dopisovala se je z moškimi. In seveda tega ni odobraval. Saj mož, on je dovolj zaslužil, da je lahko ženo preživljal in tudi otroke potem. Tako da se je odpovedala Slovenki in nasledila jo je Ivanka Anžič. Potem so se začeli rojevati otroci. V 9 letih je 7-krat rodila, 2 otroka sta umrla. Prvi se je rodil in po tem intermediju v mestu se je vrnila spet k Svetemu Ivanu. Leta 1900 se je rodil sin Boris in Marica piše v svojem umrl je kot dojenček in Marica piše v svojem življenjepisu, da je preveč upoštevala napotke nemškega zdravnika, antropologa in da je kriva, da je dojenček umrl. In takrat je imela tudi dvojiljo, ni ga sama dojila. No, ampak že naslednje leto se je rodila prva hči Mašenka. 2 leti kasneje Vladimir in ker je bila Marica rusofilka, mu je dala ime Vladimir. Mož pa je hotel neko drugo ime. Leta 1905 se je rodila hčerka Ksenija, ki je pa umrla v Hosti, v rojstnem kraju svojega očeta in je pokopana v Sodražici. Leta 1906 se je rodil Branko, naslednje leto spet hčerka, ki je dala ime Ksenija in leta 1909 Nena.
je skrbela za svoje otroke. Čeprav si včasih šli tudi na živce, posebej jih je preganjala, če so se igrali okrog hiše in so bili zelo glasni. Vendar jih je spremljala je njihovo domišljijo in zato je tudi napisala veliko zgodb o svojih otrocih, ki so vse zelo, zelo prisrčne. Ampak nekaj jo je bolelo. Bolelo je to, da se je morala odpovedati svoji ustvarjalnosti. Čeprav je tudi v člankih v Slovenki poudarjala, da je najvišja naloga žene, da postane mati in da se posveti družini. To je bil takrat ženski ideal. Ampak njene peruti so bile strte, tako kot je napisala v neki kratki zgodbi o pianistki, ki ni mogla razviti svoje umetnosti. Prišla je Prva svetovna vojna in Trst je trpel lakoto. Hrane je primanjkovalo. Otroci so dobivali dojenčki so dobivali kondenzirano mleko, ker so bili njeni otroci starejši, pa nihče ni dobil tega mleka, ni bilo predpisano. Malica je hodila po hrano na Dolenjsko in Tržačani so v tistem času poslali nekaj otrok v Varaždin. Njej je zdravnik rekel, da če ne bo Nenada poslala kam, kjer imajo več hrane, da bo umrl. In tako se je peljala otroka v Varaždin, tam so bili nastanjeni pri domačinih in v Zagrebu je obiskala Zofko Kveder. Zelo se je čudila, ker je bila Zofka precej bolj okroglolična in tam v Zagrebu je bilo ogromno, veliko hrane, ki je v Trstu niso videli. Zofka pa je v nekem svojem članku tudi pisala, da je bila Marica zelo shujšana in nekako postarana. No, da bi imeli vsaj doma mleko, so kupili 2 kozi. Eno mi je prodala soseda, drugo so pa šli nekam iskat, ampak ker je bila suša in ker niso imeli hrane niti za kozi, sta obeka kozi poginili. Opisuje tudi tukaj zgodbo, kako je Vladi stal pred pekarno, da bi prišel do štruce kruha. V kruh so dajali tudi smeti, ki so jih nabirali tam, ker so skladiščili moko ali pa riž ali pa kaj takega, ne. Tako da je bil tisti kruh bolj podoben žaganju. In ko je ubogi Vladi po dolgem čakanju, ker so ga vsi odrivali, ena zato ženska, ker je imela majhnega otroka doma, druga, ker je imela, ne vem, bila bolj prepotentna, in ko je prišel do vrat, je pek zaprl vrata, kruha ni več. Moža so takrat mobilizirali in je zato šel v Ljubljano, tako da je že v začetku leta, takoj po leta 1919, januarja je odšel v Ljubljano. Marica je ostala sama z otroki in si odločila, da hišo pri Svetem Ivanu proda. Šla je v mesto, v stanovanje in takrat, takoj ko je Italija zasedla Trst, so pač odzeli marsikatero pravico Slovencem, ne čisto vseh takoj na začetku, ampak začelo se je tudi preganjanje.
posebno dijaki so poučevali v različnih zasebnih stanovanjih in tudi Marica je odprla svoja vrata dijakom, da so se tam učili in jih tudi sama učila. Na njena vrata so najprej zvonili večkrat karabinjeri, teh se ni tako bala, ampak potem so prišli predstavniki zaščite za italijanstvo Trsta. In seveda so bili veliko bolj strogi. Spraševali so je, kaj piše, v kakšna glasila piše. In opisuje, kako jim je morala napisati, da piše za revijo Zvonček, ker te besede niso mogli sami zapisati. In septembra istega leta je veliko Slovencev naložilo svoje imetje, kar se je dalo, na živinske vagone in so se odpeljali proti Ljubljani. Vagone so okrasili s trobojnicami, peli slovenske in srbske pesmi, saj so bili vsi navdušeni nad Jugoslavijo. Ko so prečkali mejo nekje pri Logatcu in se je vlak ustavil, so eno žensko, ki je tam na nekem vrtu, mislim, blizu proge, a smo že v Jugoslaviji, Ta pa ni vedela povedati, kakšni Jugoslaviji, kako, seveda, saj je takrat še ni bilo to v zavesti ljudi. No, potem so prišli na Ljubljanski kolodvor. Marica je bila prepričana, da jih bodo pričakali. In so prišli rojaki iz Trsta. Ni bilo nikogar na postaji, ni bilo zgodbe, ni bilo predstavnikov oblasti. In so jih odrinili, vagone so odrinili na stranski tir. 70 dni je Marica z otroki preživela v vagonu. To je bil oktober in november. Septembra so prišli, nekje sredi septembra, oktober in november. To so bili vagoni, v katerih so prevažali premog. Vse je bilo mokro, vlažno, niso imeli prijazen, postaj načelnik mi dovolil, da so se šli malo umiti. Ali pa so morali, če so imeli kakšnega znanca, mož je spal pri znancih, ali pa so pri znancih, da so se samo malo umili pa preoblekli. In tako je Marica vzela pot pod noge, je hodila na različne urade, ki so bili za to pristojni, pa okoli so Ljubljane, spraševala pri župniščih, ali je kje na voljo kakšno stanovanje. No, končno potem so po 70 dneh te kalvarije dobili stanovanje. In seveda prihod v Ljubljano ni bil tako prijeten, kot so si predstavljali. Vendar Marica sicer je bila razočarana, utrujena, v novem kulturnem okolju se ni znašla. Vse je bilo drugače, kot si je predstavljala. Pa tudi ta njen ni več ustvarjala iz tistega svojega humusa, kar je bilo tržaško okolje. Čeprav mogoče bi še lahko kaj poprijela, vendar je bila preveč razočarana. Ni zmogla tega, ni zmogla spet prijeti za pero. Čeprav je tudi pisala, ampak oglašala se je v reviji Ženski svet, v koledarju šolske družbe Cirila in Metoda, pisala je tudi za radio in objavljala nekaj zgodbic za otroke o domoljubu, v Zvončku. Za radio je celo napisala članek, ki se je nadaljeval, tri nadaljevanja, kako skrbeti za otroke, od dojenčka in potem do šolarja. Zabolelo jo je pa
uničenje narodnega doma v Trstu in takrat je zapisala: Narodni dom v Trstu je uničen. Prizanesla mu je grozna vojna. Prizanesle so mu italijanske bombe in avstrijski šrapneli, a uničila ga je tržaška Bruhal pod zaščito zloglasnih arditov. Uničila ga je ona Bruhal, ki je pripravljena vsele in povsod, da ugonablja, pri tem pa ropa in pleni na svoj račun. Uničila ga je ona tržaška Bruhal, ki je v tem prava specialiteta. Naščuvajo zdaj ta oni, da izvršujejo svoje vandalske čine danes na imetju teh, jutri na imetju onih. Naščuvana po iridentovcih je pod avstrijsko vlado demonstrirala, razbijala in plenila tako zvanim patriotom, a ko je Italija napovedala Avstriji vojno, je zlezla na dan ista množica naščuvanje in prigovarjanje od druge strani ter razbijala in požigala Italijanom. Sedaj so to Bruhal, pomoženo z najtemnejšimi elementi iz kraljestva, naščuvali proti Slovencem in uničenega je mnogo slovenskega imetja, v prvi vrsti tržaški narodni dom. Barbarstvo, postudno barbarstvo. Leto dni kasneje so požgali narodni dom pri Svetem Ivanu. Prav iz tega razloga, ker je tako visoko cenila slovensko besedo in se je v različnih člankih, ki jih je objavljala v tem šolskem koledarju v naslednjih letih, je bila tudi dejavna v polju jugoslovanskih sester. In ko je leta 1937 praznovala 70-letnico, je bila zelo, zelo presenečena, da se je toliko ljudi spominja. Takrat jo je obiskala Marja Boršnik, napisala svoj članek. Pisali so tudi različni, Pavla Hočevar je pisala o Slovenki, Kristina Šuler, pesnica, je napisala članek o njej. Njen sin Vladimir Bartol pa je takrat napisal pismo. Nekaj je prebrala že Katja. Bodi prepričana, da razumem mnogo kaj iz tvojega življenja. Človek dozoreva počasi in se mu stopnjama odpirajo oči. Lastni boji, lastne težave sprožijo razumevanje za težave drugih. Danes občutim, kakšen heroizem je bil vztrajati kot pisateljica v okolju, kakšen je bil svetivan. Nič slabega v naših ljudeh, samo za mlado avtorico ni moglo biti pri njih kaj pride spodbude. Kako je potem bilo med vojno, sem sam videl in danes mi je vse jasno. Otrok noče videti, ker je prevzet od lastnih čustvenih kompleksov. Toda za vse pride čas. To naj ti bo zadoščenje, krasno dobo življenja imaš za seboj, da bi se popisala kot kakšna epopeja žene. Verjemi, nobena izkušnja, ne bridka, ne vesela, ni bila za manj. In čez 7 let vse najde svoje pravo mesto. Častno mesto v življenju in zgodovini našega naroda je zagotovljeno. In z oddaljenostjo bo vrednost rasla. In kako tvorijo za gledalca z visokega hriba v spetine nižine, dolini harmonično celoto, prepričan sem o tem, da se tudi tebi morajo zdeti, ko gledaš z visoke dobe, ki si jo dosegla, vsi nekdanji boji, uspehi in neuspehi, težave in veselja, kot čudovita enota življenja, ki je bujno in pestro. Kajti s tem, da si vse to srečno prebrodila, si ostala zmagovalka in po končanem rezultatu se sodita začetek in prehoja na pot. Časi so se takrat spreminjali, v Španiji je divjala vojna, diktatorji Mussolini, Hitler, Stalin so odločali o usodi milijonov, kot je zapisala Marica. In še ene vojne ne bi rada doživela, tako da je bila miselna smrt vse bližja. Obžalovala je, da ne bo za njo ostala nobena knjiga. Dogovarjala se je s tiskovno zadrugo, vendar do realizacije ni prišlo.
Leta 1927 je napisala svoj življenjepis in ga dopolnila leto 1938. Objavil ga je sin Vladimir v razgledih v Trstu leta 1948. Marica je umrla v Ljubljani 2. januarja 1940. Še nekaj bi rada dodala ob tem Vladimirjevem pismu. Marica in sin Vladimir sta imela konflikten odnos velikokrat. Predvsem si ona ni želela, da bi on postal pisatelj in da bi trpel tako, kot je ona trpela. Da bi doživljal razočaranja ob različnih negativnih kritikah. Vendar, hvala Bogu, da ni spoštoval njenega nasveta. Ja, hvala lepa za to poglobljeno in občuteno predstavitev. Marica Nadlišek Bartol. Preden predava besedo publiki, bi jaz samo še rada delila z vami eno lepo novico, ki sem jo pred časom gledala, nekaj tednov nazaj, in sicer, da projekt, ki sem ga prijavila, študentski projekt Digitalizacija kulturne dediščine Primorke in Notranj, bo financiran in študentke bodo v okviru tega projekta prepisali pisma Marice Nadlišek Bartol. Tako da upam, da vsak, zelo veliko jih je, ampak imamo 4 mesece časa, tako da bodo pisma še bolj dostopna in potem seveda omogočene tudi še nadaljne raziskave. Tako da Marica Nadlišek Bartol bo še predmet zanimanja znanstvenega in raziskovalnega. Seveda je še veliko takih drobnih dogodkov iz njenega življenja, ki osvetljujejo njen značaj, njen pogled na življenje. Zakaj sem se lotila njene biografije, še to bi rada povedala. Prvič sem slišala za Marico Nadlišek Bartol na liceju, učil nas je profesor Pavle Mrku in v takratnem priročniku o slovenskem slovstvu je tudi ona imela nekaj vrstic. V nekaj vrsticah je bila omenjena. No, potem sem pozabila na Marico. Ampak, ko sem se vrnila leta 1995 v Trst, sem prevedla za Mladiko knjigo Renata Ferrarija Murva Habjanjevih. In tam, v tisti knjigi, je on opisoval nekako zgodovino Trsta. In me je to razjezilo. Sem rekla, kdo je pa napisal zgodovino slovenskega Trsta? Iskala, ampak nikjer ni bilo, kot da Slovencev v samem središču mesta ne bi bilo. Ampak jaz nisem zgodovinarka. Ne moram pisati zgodovine. Znam pa nekaj zbrati, nekaj podatkov in potem iz tega narediti nekaj užitnega, bi rekli. In tako sem namenila knjigo Sprehod z balonom in drugimi velikimi Slovenci za šolsko mladino. Ta knjiga je zdaj priročnik v nižji gimnaziji, to se pravi v zadnjih letih 9-letke. Tam sem pa srečala spet Marico. In njena usoda ženske, ki si je odpovedala lastni ustvarjalnosti, me je prizadela. Kajti še danes vemo, da marsikatera ženska si ne upa razviti lastne ustvarjalnosti zaradi družine, zaradi nesamozavesti, zaradi različnih vplivov, tudi današnje družbe. In potem sem skoraj 3 leta posvetila Marici. In tako da zdaj, takrat sem živela z njo, potem sem živela z njo, ko sva pripravljali literarni večer in danes spet. In upam, da sem vam povedala, kaj, česar niste poznali. Čudovit zaključek, tako da.
Ja, niso prav še to sem hotela posegli dati. časa. V zadnji vrsti Milica, vidim, da se mi Da me bo slišati, ne? No, najprej čestitam Evelini, ker mislim, ampak je prav tudi priznati še eno malenkost. Mikrofonu zadnji. Se težko sliši. Ne bom jaz dala. Ne, saj imajo, na matici imajo. Čestitam najprej za poglobljeno predavanje, za raziskavo, ki jo je temeljito naredila. Naj pa povem, da smo iz iste mestne četrti, kot je Marica nad Liškoma. In zato tudi ena taka posebna, velika ljubezen. Velika ljubezen, bom govorila kar tako, upam, da me slišite. Velika ljubezen do nje, ne samo do nje, pravzaprav gre za neko spoštovanje in občutek dolga do vseh žensk, ki so res bile en velik boj. Trst je bil mesto, veliko velemesto in ženske so se prej emancipirale kot na Kranjskem. Če ne bi bilo Marice Nadliškove in njenih somišljenic, bi ne bilo niti Avguste Danilove kot igralke, o kateri sva že obravnavali s kolegico tukaj, Katjo. Je pa, in tukaj sem se oglasila predvsem zato, Marico je treba še obravnavati in obdelati. Imamo pa še eno drugo Marico na Tržaškem iz tistega obdobja. In to je Marica Gregorič Stepančič, ki jaz ne vem, no, jaz bi jo postavila gotovo kot Tržačanka, postavila pred Almo Karlin. Konec koncev je ona prepotovala kot učiteljica. V poletnih mesecih je ona prepotovala celo Evropo, šla v Egipt, ne vem, kje še je bila, in je o tem pisala v slovenščini, kar ni zanemarljivo, pisala je učbenike kot človek na meji, ki živi na meji in ima čisto drugačen odnos do slovenščine in do Slovencev, in torej je narodno obrambno vedno buden. In mislim, da ne bi bilo napačno, če bi se to poglobljeno obravnavalo. Malo te lahko razveselim, Milica, prej sem govorila o berilu, ki smo jih naredili v okviru projekta Duke in sem vključila tudi Marico Gregorič. Naj se bi. Ja, čestitamo. Še kakšno vprašanje, mogoče tudi zgolj komentar? Jaz bi vprašal, kako je za vlogo učiteljic? Vi veste, da takrat so bile učiteljice tako kot častne sestre celibatorne. Ja, seveda. Zato je morala ona pustiti, ne, učiteljevanje. Iz tega gledišča tudi, ne, da je postala mati, da je bila ustvarjana, mislim, o tem malo povejte, ker učiteljski poklic, zlasti v Trstu, zlasti v teh krajih, ki so italijansko bili, je to tudi celo fašistično zatirani, zatiralski, je bila vloga ženske enkratna, poleg moških, pustimo da je moškega, vloga ženske in učiteljice, potem povede. Ja, se zato so tudi v Trstu je začelo izhajati Slovenka, ker so čutili, da je treba ženske oborožiti znanjem, da ne berejo samo italijanskih pogrešnih romanov ali pa nemških pogrešnih romanov, ampak berejo nekaj kvalitetnega. In Marica je znala imeti to ravnovesje med recimo nekaterimi malce izzivalnimi članki in članki, ki so pač poudarjale to vlogo matere in žene. Obenem jim je ponudila poezijo, romane, slovenske romane, slovenske avtorje, seznanjala s slovenskimi pisatelji in pesniki, že uveljavljenimi, tako da je to, da njeno delo zelo veliko oziroma zelo pohvalno v tistem času, ker je morala
Vse sama, ona ni imela uredništva, ona ni imela plače za to. To je bilo delo iz ljubezni do naroda in do slovenske besede. Še nekaj. Ja. A bi se dalo vključiti, zdaj bom malo politiziral, ko ste govorili o Narodnem domu, poživu Narodnega doma, to nas vedno prizadene. Seveda. Ali bi lahko vključili, ker bo letos obletnica, Ja, 13. julija. ja, poskusite to vključiti v slovensko, oziroma vse slovensko praznovanje, kako bi rekel, obeležitev. Ravno Marico Naglišek Bartol, poskusite vključiti v ta kontekst, ki je politični in vse slovenski in osvobodilen. Prosim, Ja, to je moj predlog. bistveno. Ker ljudje ne vejo in je to pomembno. Med nami je tudi gospa, ki je, če sem prav razumela, vnukinja, ne? Ja. In jo vabim k besedi, če nam mogoče kaj Lahko pove. kar tule sedim. Ja. Sem zelo vesela, no, da sem to danes vse še slišala in tudi za vse, kar se zdaj dogaja, sem zelo vesela zase, za vse svoje sorodnike, brate, bratrance, sestrične, tudi tiste, ki jih ni več. Mi smo se vedno cenili, veste, mi smo več blizu, da bi o tem napisali kaj. Mislim, da je težko. Razen tega sem bila stara 6 let, ko je ona umrla. Jaz sem večino spela v njej potem šele, ne. Največ od strica Vladija, ne. In od tistega, kar je on napisal, pa seveda tudi spomina moje mame, ki je pa nažalost tudi zelo malo umrla in jo zgubila pri 16 letih. Me pa izredno veseli, da se to zdaj vse dogaja, ker mi smo imeli samo izpiske oziroma liste iz revij, kjer so objavljene njene stvari. Drugo je tako Vladi takoj dal vnuk. Zdaj pa išli dve taki knjigi, ki jih je res podobno videti in pokazati. Torej ta ponotis romana, Fata Morgana, in pa Na obali, kjer je večina stvari zbranih, ker da zdaj lahko rečemo, da je zelo dostojno predstavljeno, čeprav po stoletjih, ne? Ja. Ja, pa tale zgodovinska Slovenka, ta je tudi zelo znezna, ne? Je tudi odprla eno predavje, ki je danes zelo aktualno, o ženskah. Jaz moram reči, da so bile res herojne. Pa ne samo literatke, ampak tudi vse ostale, ne? Zdaj vemo, kako je bilo z Ivano Kodlica, ki je imela še največ sreče, pa tudi najbolj je bila samozavestna. Ampak vse druge pravzaprav so morale prenehati. Ne samo, da niso več učile, ampak tudi dela niso imele. Ne? Recimo Domino Dvornikova, ki je bila že vrstna umetnica, pa ni dobila naročil v Ljubljani, in tako naprej. Do tistih, ki so pač čisto morale potem spremeniti svojo pot. No, tako da jaz, recimo, če berem in gledam to svojo nono, seveda je bila razočarana, ampak ni bila edina, ne. To se je dogajalo vsem ženam v tistem času. Če smem samo dodati še, ta zbornik je tudi v italijanščini šel, tako da je tudi italijanskem prostoru se mi zdi zelo dobro predstavljena in tudi v angleščini, tako da je tudi širšemu prostoru dostopno. To je zdaj zelo odsočno. Ja, zdaj smo pa mi, ker smo bili spodbujeni od vsega tega, smo pa premišljevali, da bi dali pobudo, da bi se ulico ali trg ali nekaj imenovalo v Ljubljani po Marici Naglišek. Zato, ker smo tudi recimo na 3. univerzi tam delali eno stvarco,
in smo videli, da pravzaprav žensk zelo malo ulice poimenovanih po njih. In bi poskusili, da jim to pobudo pripravili. No, v Trstu je ena gospa Helena Cerkvenik dala pobudo, da bi v Trstu imeli ulico, ampak potem so rekli, da bi en park, neko ulico na občinah oziroma nekje pač v nekem zakotju, no, ampak tudi do tega ni prišlo. Mi smo tudi prebrali in sicer, da bi bilo na tistem področju, kjer je bila psihiatrična bolnica, bil en park, ampak potem je vse... Ne, vse je zamrlo. Tako da bi bilo prav, saj je res Slovenka, vse slovenska, vse, kar so delali, je bilo resnično napredno slovensko in v Ljubljani je živela 20 let, ne? Ja. Ampak mislim, da bomo to zdaj naredili. Samo dva stavka, če smem reči. Dva stavka bi samo rekla. Prvič, ne samo, da je bilo težko nasploh. Vse ženske, kot je bila Marica Nadvišek in druge, so bile nenehno zasramovane in poniževane. Tako da so bile na robov. Takole. To je bilo skrajno hudo. Druga stvar bi pa zelo podprla to idejo in konkretni nosilci bi verjetno moral biti tem, lahko bi se pa temu pridružila društva, znanstvena in strokovna, recimo zgodovinsko, smislu sociološko društvo, vsa društva, pa društvo psihologov, vsa društva, ki so kakorkoli povezana z raziskovanjem preteklosti in zlasti vloge žensk v tej krvnovi poti do večje samostojnosti in pisanosti društva. Tako da to bi bilo dobro čim prej, mogoče prav izkoristiti tudi to letošnjo stoletnico požiga, pa drugo letovo pa stoletnica požigov cele vrste domov, med njimi tudi svetega Ivana Krsta. Kar šlo po vrsti, so požigali domove. To je tako grozljivo in bi mogoče prav zato, da se ne bi pozabila po eni strani ta težka nacionalna in hkrati v tem okviru ženska zgodovina in ženska vloga pri spreminjanju tega. Da bi mogoče to priliko izkoristili ravno zato, da bi še bolj utemeljili z širšega aspekta predlog, zato da bi se poimenoval. Lahko je park ali pa ulica v Ljubljani je zelo težko, mislite. Mimo grede, Trst je bil takrat največje slovensko kulturno središče. Gorica, Trst, Celovec, to so bila kulturna središča, ki so bila vsa pravzaprav kulturno veliko bolj, kako pa Ljubljana produktivna in delujoča. Tako da... Ja, samo zdaj tule lahko še nekaj prispevamo v Ljubljani. Trstu pa ne bomo mogli. Ne, v Ljubljani mislim, ker v Trstu je pa vprašanje. Ja. Ker se vsako leto spomnijo, da smo mi teroristi. Ta zadnja varianta, da so jugoslovanski teroristi požgali narodni dom, je pa fantastično. Ja, ampak znanstvena fantastika se bere, ne? In se razširja v Evropskem parlamentu. To je. Brez ustreznega slovenskega odgovora ali res je zelo žalostno. Mimo grede naj bi se ob stoletnici požigala Narodnega doma v juliju mesecu srečala predsednika. In morda ne bi bilo slabo tudi predvsem na našega predsednika. Mene ne zanima, ker on, italijanski predsednik, ima jasno držo za svojo državo in svojo nacionalnost. Medtem ko slovenski predsednik se pa bojim, da se bo samo klanjal in da niti ne bo povprašal, zakaj ni že zdavnej Slovenski narodni dom in cela vrsta drugih ustanov nazaj vrnjena Slovencem. Ne pa, da bosta tam nek se šla eno spravno polaganje vencev. Mislim, to je predvideno namreč. Tako da ne bi bilo slabo mogoče, zdaj, ko se raziskovalno ukvarjate s temi stvarmi, da bi prav kot raziskovalke pisale tudi našemu predsedniku in ga opozorile na to, da se naj majčkano spomni ali pa majčkano seznani s tem, da se lahko opre na zelo pogumne ženske,
in moške, ki so pomagali pravzaprav pri ohranitvi in jezika tam in nacionalne, zavesti v nacionalne pripadnosti. V Ljubljani se lahko vrnemo na podžupana Aleša Čedina. On bi bil zelo zavzet. Ja, mi smo pogledali, kaj je formalno treba narediti. Formalno pobuda je pač tam treba spisati, da bi pa seveda sprotniki zelo zadovoljni in veseli, če lahko z institucijami, ki nekaj pomenijo v slovenskem prostoru, podpremo. Pa tudi to, da se opozori, ker pač v tisti prilogi je napisano, da pač ne bi bila pomembna ta oseba za Ljubljano, ne? In tukaj podali, da je Ljubljana pomembna tudi za vso Slovenijo in da ne vržemo spet Tržačano v obdobje, ampak čeprav je ona potem tudi dolgo časa živela v Ljubljani. Mislim, da je zdaj že naš čas pa že kar. Ne, imam še vedno pravi, da... Če želite še, seveda je prostor odprt in smo veseli po vseh pobud, tudi Slovenska matica se bo poskušala priključiti tej pobudi in dati svojo podporo. Torej, še kakšno vprašanje ali komentar? Torej, veliko se je govorilo danes o reviji Slovenka, jaz bi pa omenil tudi revijo Ženski svet. To je bila v bistvu revija, ki je bila nekakšen fenomen za tisti čas. Pač dosegala je blazno visoke naklade z današnjega zornega kota na 10.000. Ženski svet je iskal v Trstu, potem pa zaradi teh okoliščin, se je celotno uredništvo preselilo v Ljubljano. In ta fenomen se je nadaljeval. Dobro, Marica Nadlišek z njim, s to revijo, torej je sodelovala, ampak pri tem bi omenil še eno drugo njeno prijateljico. To je bila Antonija Lavrenčič. Javnost je popolnoma neznana. Omenjam jo zaradi tega, ker revija Slovenka je imela neko obrobno vlogo. Medtem, ko je revija Slovenka urejala Nadliškova, je Lavrenčičeva imela zelo obrobno vlogo, obratno kot pri Ženskem svetu. Takrat pri Ženskem svetu v bistvu izdajateljica je bila enih teh, ki so držale, torej po koncu bila prav ta Antonija Lavrenčič. In tudi Pavla Hočeva, medtem ko tale Marica Nadlišek je imela zelo marginalno vlogo. To je bilo že, ko je bila v Ljubljani. Ko sta bila v Ljubljani, zdaj pomagajte mi, gospa Umek, mislim, da je bila ta Antonija Lavrenčič tista, ki je skupaj z Nadliško obiskala takrat. Tako, ona je obiskala, oni dve sta bili sošolki na učiteljišču. In takrat je bila Lavrenčičeva tudi neke ljubezenske težave in celo poskus samomora in tako naprej, tako da sta ohranjali to. Čeprav sta se mislila potem oddaljili druga od druge. Marica je imela prijateljico Milko, takrat so si podpisovali tudi večkrat na dan. Z današnjim čase to ne poizvedemo. Imela tudi italijanske prijateljice, slikarko. Vsi so jo občudovali, ker je bila res razgledana. Ja, zelo. Če pomislimo, iz kakšnega okolja je izhajala, da doma ni imela nobene take pobude, razen tega, da je očeta občudovala, ker je bil, kot bi rekli, da si je sam naredil, če to narodno prevedemo angleški izraz, ampak drugače ni živela v takem kulturnem okolju, ki bi spodbujal. A se je našla kakšno povezavo z Maro Kralj? Njena mama je bila Vida Jeraj. Vida Jeraj, seveda, pisala je. Z Maro Kralj, če se našla kakšno povezavo. Ne, nisem. Samo z Vido Jeraj. Ja, samo z Vido Jeraj, ja. Ker je objavljala v Sloveniji. Vse so tudi usode teh pesnic in pisateljic, publicist, ki so objavljali v Sloveniji zelo pestre. Tudi ona je bila učiteljica. Tudi ja, vse so bile vse učiteljice. Večinoma so bile učiteljice.
izčrpali, so vprašanje.